Pozdravljeni. Prihodni četrtek se začenjajo prireditve ob tretjem občinskem prazniku. Občina Ormož in Javni zavod za turizem, kulturo in šport pripravljajo pester program. Številna dogajanja se bodo zvrstila vse do 22. junija. Med atraktivnejšimi prireditvami bo izbor najlepšega starodobnika Slovenije 2022 z mednarodno udeležbo, ki bo 11. junija pred gradom in na Grajskem dvorišču. Gre za prireditev, ki bo gotovo ogrela srce ljubiteljem starodobnih vozil in mednarodnega avtomobilskega prestiža. Ja, mislim, da je napoved pravilna. Res bo nekaj interesantnega, paša za oči, verjetno tudi za dušo, malo nostalgije. Nekako bomo speljali zdaj po krajšem dogovoru izbor najstarodobnika Slovenije. To pomeni ne najstarejšo vozilo, ampak bom rekel nekako najlepšo v več očeh, ker bomo imeli tudi komisijo strokovno, mednarodno in seveda bo se nekje v 8 kategorij podelile pol priznanja, plakete in zmagovalci. Želite torej danes povabiti obiskovalce ali tisti, ki bi torej prišli pokazati svojega starodobnika? No, nažalost tisti, ki pride pokazati svojega starodobnika, so že definirani pred mesec dni, kajti to je izbor, predizbor za izbor starodobnika Slovenije. Absolutno pa vsi gledalci KTV-ja vljudno vabljeni, absolutno bo nekaj za pogledati, bo nekaj za videti s tem, da tudi še imamo naše goste, mlade iz osnovne šole Ormož, kar je tudi zelo pomembno. Imamo tudi 5 sodnikov, žirantov, ki bodo ocenjevali pač po njihovih močeh in očeh. In seveda imamo likovno sekcijo osnovne šole Ormož, ki bodo v času prireditve tudi naredili risbe teh starodobnikov, kateri bodo se nahajali v grajski pristavi, pravzaprav na Grajskem dvorišču v Ormožu. In seveda te bo risbe bomo poskušali nekako pol na aukciji prodati, stržiti čim več in da bo ta denar šel v osnovno šolo. Sodelovanje ormoških osnovnošolcev bo samo še pika na i. Gotovo pa aukcijska prodaja likovnih izdelkov mladih ustvarjalcev, ki pa se bodo na prireditvi predstavili tudi svojimi izdelki Go Go avtomobilčki. A bo poanta razstavljenih starodobnikov izbrati najlepšega, se pravi najstarodobnika Slovenije 2022, ki ga bo ocenila oziroma izbrala 4-članska mednarodna komisija. Najlepšega pa bodo izbrali tudi obiskovalci. No, tisti bo verjetno najbolj interesanten, ker best of show zbira publika. To pomeni, vsi obiskovalci bodo imeli listke, ki bodo opisali pač risko znako določenega vozila, katero bo jim najbolj všeč. In to bo nekako verjetno neko merilo priljubljenosti tega vozila. Potem je 8 kategorij, kjer se bodo potekovali vsi avtomobili. In recimo, če imamo eno od kategorij klasična eleganca do 60 let, pa pol imamo drugo kategorijo usklajenost barov, ne? Pa pol imamo naslednjo kategorijo harmonija barv, notranjosti in inštrumentov, pa potem imamo tehnično zadevo, pomeni najlepši motorni prostor z motorjem, potem tudi originalno vozilo in tako naprej. Ne? In tako naprej pomenita še 2 kategoriji, in sicer hitri in drzni, kar pomeni najdirkalno vozilo med vozili, ki so nekoč s predelanimi in dodelanimi motorji sodelovali v avtomobilskih dirkah, in najstarodobno vozilo mlajše generacije, ki pa izstopa po posebnih dizajnih. V vsaki kategoriji bo tako izbran najlepši. Tako pomeni, če se zbira recimo harmonija barv, to smo zdaj tudi videli že pri novih avtomobilih, ker nekoč so bila vozila ponavadi dvobarvna, ne. Tisti starih cajtih, zdaj se tudi to spet pojavilo in zdaj vidimo kaptura, ki ima tudi drugačno streho, kot je bilo z nekoč. In seveda v določeni kategoriji pomeni, če bo se iskala harmonija in usklajenost barv, pomeni bodo prav ocenjevali to. Ampak vsi avtomobili grejo v to ocenjevanje. Ne. Tako da je to, kar bom rekel, obsežno delo, ocenjuje se s točkami od 1 do 10. In mislim, da bo čas preditve, ki bo nekje od 11. ure pa do 5. do razglasitev tih rezultatov, kar naporno za žirijo, ker je 40 vozil nekje pričakujemo, ni to malo delo. Ne.
No in razen titule, kakšne bodo še nagrade torej za tiste najlepše? No, vsak udeleženec, ki je že prišel sem, je bil v predizboru izbran. In vsak udeleženec bo dobil eno enkratno, bom rekel, plaketo, kubinsko z grbom mesta Ormož in seveda grbom Slovenske veteranske avtomoto zveze. Zmagovalci po kategorijah dobili, bom rekel, enkratne pokale, ki so prav narejene za to priložnost, niso kupljeni v trgovini, tako da res se bo vsakemu splačalo tudi že zdaj, ko dobi to plaketo, priti na to prireditev. Pobudnik prireditve izbor najlepšega starodobnika je Franc Škrjanec, sicer predsednik Društva starodobnih vozil Središče ob Dravi in predsednik Veteranske avtomoto zveze Slovenije. Tako bo prireditev tudi organizirana v sodelovanju z Veteransko avtomoto zvezo Slovenije. Franc Škrjanec kot velik ljubitelj in poznavalec starodobnih vozil se je na pogovor pripeljal športnim starodobnikom znamke Triumf iz 70-ih let, ki pa v izboru za najstarodobnika ne bo v konkurenci. Ne, on bo na razstavi, ampak ne bo v konkurenci. Na razstavi bo zaradi tega, ker je to res redko vozilo, sta dva v Sloveniji. En je kabriolet z desnim volanom, pomeni angleške, in ta, ki je za evropsko tržišče, pravzaprav ameriško. Vozilo je spet od žene, tako da ni moje. Ne. Bomo ga tu postavili, ker je, bom rekel, redkost, ker so tudi naredili zelo malo, 115 tisoč primerkov so izdelali v tovarni, od tega 28 tisoč 864 kabrioletov, soft top in 2 800 komadov z še močnejšo mašino, ki so šli za izvoz v Ameriko, tako da tega ni Sloveniji, pravim, so redki. Je pa to stvar, ker je to športen avto, zelo močan avto v tistem času, ne 70-ta leta, 2000 kubikov, 118 konjev, 5 predstav in zadnji pogon, ne, in je to kar težko obladiti na cesti, tako da zato je zelo malo ostalo tudi. Ne. Izbor najlepšega starodobnika Slovenije 2022 je edinstvena tovrstna prireditev v Sloveniji, ki je svoj prostor iskala že nekaj let. Postala naj bi tradicionalna, kmalo pa najbrž dobila mednarodno razsežnost. Ljudska univerza Ormož je letos v okviru tedna vseživljenjskega učenja že četrtič pripravila parado učenja. Rdeča nit je bila zdrav duh v zdravem telesu. Dogodek pa je bil namenjen vsem generacijam, širjenju kulture, promociji vseživljenjskega učenja, spodbujanju socialnega vključevanja in spodbujanju gibanja vseh generacij. Parada učenja je sejem priložnosti za učenje in ustvarjalnosti na javnem mestu. Udeležencem so namenjene informativne in svetovalne stojnice, predavanja, delavnice, izmenjava izkušenj predstavnikov vseh generacij, kulturni nastopi in drugo. Za širšo javnost privlačni dogodki. Program je bil sestavljen z odrskega dogajanja, predstavitev na stojnicah in različnih spremljevalnih aktivnosti. Uvodoma je zbrane pozdravil Darijan Novak iz Andragoškega centra Slovenije. Prinašam pozdrave iz Ljubljane in tudi zahvale predvsem seveda Ljudski univerzi, da organizira ta dogodek. To je eden od 17 organizatorjev v Sloveniji. Danes poteka 17 parad učenja, ki jih v Sloveniji organiziramo že 10 let. To je tudi ena od 142, ki smo jih organizirali v tem času. No, moram pa iz svoje kože, moram par stvari vas vprašati. Učitelj mora te stvari narediti, se pravi, zopet se boste počutili mladi, kada ste v osnovni šoli. Kdo ve, kaj podaljšuje življenje? Učenje, bravo, kar pogumno. Kaj povečuje našo inovativnost? Učenje, spet prav. Kaj povečuje našo kreativnost? Učenje, bravo, kar pogumno. Odgovori so vsi isti, naj vam pomagam. Kaj povečuje družbeno kohezijo, se pravi povezanost? Učenje, a grem naprej, še na 10 je. Ne bom, da ne podaljšam programa. Hvala vam lepa, da ste tukaj, za vas me ne skrbi. Tisti, ki se učijo, ostajajo skromni in postajajo pametni. In lepo je biti s takimi vedno v dobri družbi. Bodite dobro in nadaljujte z dobrim delom. Vse dobro.
V imenu občine je zbrane pozdravil župan Danijel Vrbnjak, ki je poudaril, da razvoj občine zagotovo temelji na znanju. Zdaj moram povedati, ko naštevamo, pa poudarjamo, koliko zavodov, koliko društev, koliko takšnih drugih institucij se končala na koncu za Ormož, je verjetno, bi bil prav vsaki župan občine Ormož ponosen, da smo skupaj z delom, trudom, znanjem generacij prišli do tega, da imamo nekaj Ormožu za pokazati. Zelo me veseli, da se tudi posamezna društva, zavodi, posamezniki združujete in nekako tvorite skupek znanj, ki jih enostavno kasneje prenašam na vse tiste, ki rabijo, ki so želeli novega znanja, na vse mlade in na vse tiste, ki živijo v naši občini, ki želijo so ustvarjati, razvijati naš kraj in to se nam absolutno zdi zelo pomembno. Tako kot je prej bilo postavljenih par vprašanj in se je končalo z odgovorom učenje, verjemite, da kompletnem razvoj ves so dogajanje naprej, kar se tiče občine Ormož, je povezano z znanjem, z izkušnjami, z predajanjem takšnih in drugih izkušenj na tiste, ki so želeli razvoja in to nam moram reči v občine Ormož zelo lepo in pa dobro uspeva. Na stojnicah se je predstavilo kar 18 ponudnikov različnega znanja. Potekalo je 13 raznovrstnih delavnic. Tudi s hrano in pijačo so sodelovali trije ponudniki. Pestro dogajanje se je odvijalo v parku ob Grajski pristavi, deloma na zelenici, deloma v šotoru.
Na Ljudski univerzi Urmož si prizadevajo, da uporabnike in udeležence v različnih dejavnostih in aktivnostih učijo in usposabljajo strokovni in kompetentni izobraževalci. Tako učitelji kot mentorji. Sodelujejo z izobraževalci, ki pri svojem delu uporabljajo različne učne metode in pristope. Znajo prisluhniti udeležencem, jih navdihniti za učenje in jim prenesti uporabna znanja, spretnosti in veščine v skladu z njihovimi potrebami in interesi. In med te predavatelje in mentorje vsekakor sodi gospa Ljuba Fišer, ki je že več kot 20 let zunanja sodelavka Ljudske univerze Urmož. In vabim jo, da z nami podeli svoje misli o učenju. Vseživljenjsko učenje je danes pogoj, da postajaš to, kar včeraj še nisi bil. Je ohranjanje radovednosti, je pot do izbire, je veselje, je življenjska radost, je neustavljiva moč, je splošna dobrina, je pustolovščina. To nam lahko potrdijo vsi, ki so se odločili za enega izmed naštetih korakov in se nam pridružili na Ljudski univerzi Ormož v eni izmed oblik učenja, ki jih ponujamo. Vsem želim dobro počutnje med nami danes, oziroma vedno, ko se boste odločili za svoj prvi korak. Je med drugim povedala Ljuba Fišer, ki je tudi dobitnica državnega priznanja Andragoškega centra Slovenije za dolgoletno delo v različnih oblikah neformalnega učenja. Potem je zbrane pozdravila tudi direktorica Ljudske univerze Ormož Viki Ivanuša, ki se je vsem sodelujočim zahvalila za sodelovanje ter izrazila veselje nad pestrostjo dogajanja. Iskrena hvala vsem, ki ste se danes odločili, da svoje znanje predate na stojnicah ali tudi v delavnicah, kajti brez vašega sodelovanja te parade ne more biti. In tako kot je bilo povedano, če sodelujemo, zares lahko sežemo po zvezdah. Lahko se naučimo marsičesa, kar se nam je še včeraj zdelo pravzaprav nemogoče. In danes je vsak od nas gotovo prišel z veliko znanja sem, ampak če želi, lahko na koncu te prireditve odide domov z kakšnim znanjem več. Na koncu uradnega dela je bila še podelitev indeksov, ki jih prejmejo študentje univerze za tretje življenjsko obdobje. Ljudska univerza Ormož namreč ponuja različna izobraževanja za starejše. Indekse je prejelo 16 udeleženk izobraževanj v okviru Univerze za tretje življenjsko obdobje, ki so se udeleževale ustvarjalnih delavnic, računalništva, pouka nemščine in angleščine. Pred kratkim so se v Ormožu zbrali dobitniki najvišjih gasilskih priznanj oziroma nagrad Matevža Haceta. Gre za požrtvovalne gasilce iz vse Slovenije, ki se srečujejo vsako leto v drugem kraju. Letos je organizatorka srečanja bila Gasilska zveza Ormož. Gasilci, dobitniki priznanj Matevža Haceta, so se zbrali na gasilskem poligonu v Ormožu. Ja, danes je Gasilska zveza Ormož gostiteljica v imenu Gasilske zveze Slovenije nagrajencev Matevža Haceta. Nagrada Matevža Haceta je najvišjo gasilsko priznanje, ki ga dobi gasilec za dolgoletno življenjsko delo na gasilskem področju. Pomembno tudi to pove, da se take nagrade podelijo le 3 na leto in ti pomembni možje imajo enkrat na leto svoje srečanje in letos to organiziramo tukaj v Ormožu. Kaj vam pomeni organizacija takšnega častidljivega dogodka pravzaprav? Ja, gledajte, to ne vsekakor čas, da je Gasilska zveza Ormož zaupala ta dogodek, Gasilska zveza Slovenije zaupala ta dogodek Gasilski zvezi Ormož in da so ti ljudje potem prišli k nam v Ormož, da jim pokažemo naše delo, naše okolje, tudi naše končne faze, naše turistične destinacije. Je to prvič, da ste organizirali to srečanje? Ja, to vrsto srečanja Gasilska zveza Ormož prvič organizira. Kje pa drugače takšna srečanja potekajo?
Ta srečanja potekajo po različnih krajih po Sloveniji, vsako leto se pač dogovorijo za en kraj. Zdaj to srečanje smo že lansko leto želeli imeti v Ormožu, pa potem zaradi COVID-a bilo odpovedano in smo ga potem letos organizirali, oziroma ga danes organiziramo. In koliko se vas bo zbralo? Ja, prijavljenih je 60 udeležencev, sicer je živih nekje krok 100, ampak glede na zdravstveno stanje, glede na to, da so starejši gospodje, se jih 60 približno udeleži tega srečanja. In kam boste te častitljive goste popeljali danes? Ja, tukaj se sedaj izberemo in bomo jim pokazali naš poligon, potem bomo jih peljali po Vinski cesti čez Jeruzalem, da si bodo gledali gasilski muzej pri Miklavžu. Potem z muzeja bomo šli si pogledati Ormoško vinsko klet, potem pa sledi kosilo in pa druženje. No, jaz sem vesel, da se je ta dogodek zgodil v Ormožu, da nadaljujemo svojo pot potem z obiskom gasilskega muzeja. Namreč naše vrednote in pa naše delo temelji na tradiciji, na neki zgodovini in jaz verjamem, da nas bo gasilski kolega popeljal skozi to zgodovino, katere so en delček se zagotovo tudi ti naši kolegi so ustvarjali in se mi zdi, da je to zelo, zelo pomembno, da te izkušnje prenešemo tudi na mlajšo generacijo in mlajša generacija je, moram pohvaliti, je tista, ki to z veseljem tudi spremlja. Takšno srečanje izkušenih gasilcev ima velik pomen z večjih vidikov. Zato jih krovna gasilska organizacija v sodelovanju z občinskimi gasilskimi zvezami tudi organizira. Je v prvi vrsti družabnost in druženje, tisto, kar smo v teh časih zdaj pogrešali. Drugič pa mislim, da so ti ljudje še vedno polni znanja, ki ga potem, moram reči, kamorkoli pride, v katerokoli sredino, tudi delijo. Kar je danes že tudi redkost, deliti dobre, predvsem pa slabe prakse. In to je za nas, ki vodimo krovno gasilsko organizacijo, zelo pomembno. In letos, ko pravzaprav se pripravljamo na ta velik dogodek v Celju, gasilsko olimpijado, je veliko dobrih izkušenj nam tudi pri same organizaciji dogodka že prišlo prav, kajti med njimi so tudi številni gasilci, ki so se udeleževali tam od leta 63 naprej vseh olimpijad in zagotovo so virenih velikih, velikih, lepih izkušenj. Teh ima gotovo še največ 95-letni Franček Gumboc iz Murskih Črncev v občini Tišina, ki takšnega srečanja nikakor ne zamudi. Zelo rad pridem, ker me to veseli, srečam se z nekaterimi mojimi preteklimi oziroma z nekdaj skupaj delovnimi ljudmi in to me nekako potem tudi ujunači, da delam še naprej, da se brigam tudi za to gasilerijo, ne, ki je danes tako moderna, v mojih časih je to bilo revščina, ampak kljub temu smo naredili veliko. Gasili smo z ročnimi brizgalnami, z slabo opremo, pa vendar smo ljudem pomagali v vsakokratni nesreči, tako da imamo za seboj bogate izkušnje. Sedanje stanje je pa čisto drugačne. Ljudje imajo moderna vozila. Lahko bi rekel, da prekašamo tukaj tudi v Evropi moje sosede, Avstrijce, Mađare, kako so naša vozila tukaj moderna, gasilci oblečeni, tudi strokovno bogati in tako naprej. In če samo pogledam, da taki centri, kot je zdaj tu, rastejo kot gobe po dežju v Sloveniji in to je dobro, da gasilci najdejo svoj prostor, ker se tudi lahko fizično, psihično izobražujejo in tako potem dajo svoje znanje v primeru kakih nesreč ljudem, da jih učuvajo in učuvajo tudi naše bogatstvo in to lepo Slovenijo. Odkot, kje ste vi doma, gospod? Jaz sem iz Murskih Črnec, drugače je to Murska Sobota. Občina je Murska Sobota, vendar sem v občino Tišina. Ker sedaj v tem času po tej preobrazbi političnega sistema pa to so nastale nove občine in skoraj v vsakem kraju imamo občino v Sloveniji. Torej začeli ste pri katerem prostovoljno? Murski Črnci, leta 47.
Ne? Od tam naprej sem ves čas bil, potem pa sem se nekako poklično usmeril v gasilstvo leta 1953 in sem tudi pri gasilcih dočakal upokojitev leta 1993. Ne? Tako da sem vodil jaz te regijo in pa pomursko regijo, pa potem tudi vsa društva v regiji, kjer jih je bilo 248 takrat v mojem času. Ne, to število je bilo veliko, nekaj jih je sedaj se upusilo, to predvsem industrijska so šla stran, medtem ko prostovoljstva so pa v vsakem kraju v naši zelo gosti, kako bi rekel, naseljene pokrajine Prekmurje in Pomurje, ne, ker tu so štiri občine, Ljutomer, Radgona, Lendava in Murska Sobota. Srečanje je bilo prijetno, videti je bilo, da je bila večina že dolgoletnih znancev, ki so si po dolgem času spet imeli veliko povedati. Zbrane je pozdravil tudi župan občine Ormož, ki je obisk najzaslužnejših v slovenskih gasilskih vrstah označil kot posebno čast za občino Ormož, delo gasilcev pa označil kot nesebično in požrtvovalno. Potem je zbrane obiskovalce prevzel gasilec in tudi turistični vodič Mirko Fekanja ter jih popeljal po nadaljni načrtovani izletniški poti. Med gasilci pa so tudi pevci. Kot je znano, so gasilci že od nekdaj, poleg svojega osnovnega poslanstva, tudi nosilci kulturnih dogajanj. Na Grajskem dvorišču v Ormožu je tako potekalo že 38. srečanje gasilskih pevskih zborov in skupin. Med njimi je nastopil tudi ženski pevski zbor Gasilske zveze Ormož. Na 38. srečanju gasilskih pevskih zborov in skupin ter gasilskih godb Slovenije je nastopilo 11 gasilskih zborov oziroma gasilskih pevskih skupin. Uvodoma so pod vodstvom zborovodje Mateja Romiha in ob spremljavi godbe Ormoške glasbene šole zapeli gasilsko himno. Potem pa sta zbrane pevce in številne goste iz gasilskih vrst pozdravila predsednik Gasilske zveze Ormož in župan občine Ormož. Nam v Ormožu je veliko čas, da nam je v tretje uspelo. Pravijo, v tretje gre rado. Zakaj v tretje? Kaj ti dve leti zapored nam je korona preprečila to srečanje in danes sem toliko bolj vesel, da vas lahko tukaj v Ormožu pogostimo in vas tudi govorimo. Nekaj besed o Gasilski zvezi Ormož. Gasilska zveza Ormož združuje 15 prostovoljnih gasilskih društev na območju občine Ormož. Imamo 9 društev prve kategorije, imamo 5 društev druge kategorije in pa eno društvo četrte kategorije in tako združujemo preko 2000 gasilcev in gasilk. Tukaj v Ormožu danes organiziramo srečanje pevskih zborov zato, ker smo pred leti v naši gasilski zvezi ustanovili ženski pevski zbor, na katerega smo vsi gasilci zelo ponosni in jih seveda podpiramo pri njihovem delovanju. Danes se malo skrivamo pred soncem, ampak statistika kaže, da ima naša občina Ormož največ sončnih dni v letu, kar se tiče vseh občin v Sloveniji, tako da se tudi s tem lahko pohvalimo. Pohvalimo se lahko z odličnimi legami, to, kar kaže tudi v našem ozadju. Smo tisti, ki pridelamo kar nekaj vina, kar smo tudi že danes poizkusili, in smo tisti, ki imamo 4% najboljših leg, svetovnih leg, kar se tiče vinogradništva in vinarstva. Smo ljudje, smo prleke, ki radi sprejemamo, ki radi pojemo, zato bomo danes tudi z veseljem spremljali gasilske pevske zbore, godbenike.
tudi skupaj marsikaj zapele, konec koncev dobro vino, dobra kapljica, lepa beseda, tudi pesem nekako združuje nas, gasilke, gasilce. Občina Ormož, moram reči, da z Gasilsko zvezo Ormož, tudi konec koncev z Gasilsko zvezo Slovenijo, odlično sodeluje. Naša društva se povezujejo preko takšnih in drugih interesnih in pa drugih organizacij. In zelo smo tudi ponosni, da imamo našo pevsko skupino tudi iz naše domače gasilske zveze, ki nam vedno ob občnih zborih, raznih prireditvah občine, drugih dogodkih popestri, bi rekel, dogodke in jih z velikim veseljem tudi poslušamo. Srečanja so se poleg pevk in pevcev udeležili tudi razen župana občine Ormož in predsednika Gasilske zveze Ormož, predsednik Gasilske zveze Slovenije Janko Cerkvenik, podpredsednik Gasilske zveze Milan Antolin, pomočnik poveljnika Gasilske zveze Slovenije in predsednik Komisije za zgodovino Janez Liponik. V uvodu je zbrane pevke in pevce pozdravil tudi predsednik Gasilske zveze Slovenije Janko Cerkvenik, ki je dejal, da po Evropi poznajo gasilske godbe, gasilski pevski zbori pa delujejo le v Sloveniji. Toliko bolj so v Gasilski zvezi Slovenije ponosni nanje, sploh pa na takšna pevska srečanja. Prihodnje leto bo že 39. in bo potekalo na planini pri Sevnici. Za konec prireditve so vsi zbori skupaj zapeli še Avsenikovo Slovenija, odkot lepote tvoje. Minuli teden je v športni dvorani na Hardeku potekal finalni turnir v rokometu za dijakinje letnik 2003 in mlajše. Med finalistkami so bile tudi dijakinje gimnazije Ormož, ki so se pomerile z dijakinjami prve gimnazije v Celju in dijakinjami gimnazije Ljubljane Šiška in osvojile drugo mesto v državi. V finalnem rokometnem turnirju za državne prvakinje so se pomerile gimnazijke prve gimnazije Celje, gimnazija Šiška in gimnazija Ormož. Organizator finalnega tekmovanja je bil Zavod za šport Republike Slovenije Planica v sodelovanju s Ormoško gimnazijo. Uvodoma sta se pomerili ekipi gimnazijk Ormož in Celje, kjer se ekipa ormoških dijakin s trenerjema Urošem Krstičem in Sašom Prapotnikom veselila zmage s 23-18. Sledila je svečana otvoritev, kjer so se predstavile najboljše rokometašice med dijakinjami v Sloveniji. Thank you.
Izbrane je pozdravila ravnateljica gimnazije Ormož Klavdija Zorjan Škrjanec. Županu občine Ormož, ki je bil častni gost turnirja, pa je izročila navijaško majico. Župan Daniel Vrbnjak je v svojem pozdravnem nagovoru čestital vsem ekipam in poudaril, da se v Ormožu živi za šport in da smo tudi na žensko dijaško ekipo, ki ni za uspeh za uspehom, zelo ponosni. S plesno točko se je predstavila še plesna skupina Go pod vodstvom trenerja Domna Rotarja in začel se je velik finale. V drugi tekmi so Ljubljančanke s 30-21 premagale Celjanke. V finalu pa so se tako za naslov državnih prvakinj pomerile Ormožanke in Ljubljančanke. Tekma je bila poslastica za ljubitelje ženskega rokometa. Ormožanke so dale vse od sebe in se izkazale v najboljši luči. Ljubljančanke so se za končno zmago dejansko morale potruditi. Nekaj minut pred koncem so se Ormožanke Ljubljančankam približale le za gol za ostanka, 17-18, a jim je žal v končnici zmanjkalo moči. Gimnazija Šiška Ljubljana je slavila 17-22. A se je v Ormožu tudi srebro sveti kot zlato. Drugo mesto v Sloveniji je velik dosežek. Tudi golmanka Kaja Korpar je z izidom zadovoljna. Pa za moje mnenje je bilo zelo dobro. Prvo tekmo smo odigrali solidno, drugo tekmo pa bi bilo treba popraviti s kakšnimi manjšimi napakami, tako da ja, je bilo kar dobro. Je težko biti golmanka v takšnih primerih? Ja, je kar naporno, ko si edini golman, vse je na tebi, nimamo menjave, da bi mogoče prišla kaka druga boljša golmanca, bi morati kako boljšo obrambo naredila, ampak ok, vse da. Super, iskrene čestitke, kar nekaj golov si obranila, ne? To pa je vseeno dosežek. Ja, kar nekaj je bilo lepih, ja. Kako pa praviš, kako ocenjuješ, kako te Šišanke streljajo? Ja, Šiška je že od nekdaj najbolj izvrstna, saj ima veliko igralk, pravzaprav vse igralke iz kluba. Tako da ja, mi smo bile očitno premalo zbrane, da bi lahko malo boljše špilale. Ampak drugo mesto v državi. Ja, drugo mesto pa je tudi zelo veliko. Iskrene čestitke. Hvala. Ja, mislim, celotno vrstitev drugo mesto v državi je zelo lep uspeh za naše dijakinje. Konec koncov so predstavljale gimnazijo Ormož, mesto Ormož po celi Sloveniji in mislim, da je to en zopet odmeven uspeh, ki bo se pravi gimnazijo Ormož, ki z leta v leto rase še bolj zrasla, privabila še več dijakov v Ormož, v šolo. Drugače pa, kaj ne rečem, čestitam deklicam na zelo lepem uspehu. No, glede na videno igro, pravzaprav v ničemer ne zaostajajo pred zmagovalkami. Mislim, zakaj pa bi zaostajali. Saj, tudi naše deklice trenirajo, tudi naše deklice vsake dan trenirajo. Tako da mislim, da to vprašanje je malo smešno. Danes so bile boljše Ljubljančanke, na čem jim čestitam. Mogoče so imeli malo večji roster igralcev, igralk kot mi. Ampak mislim, da naše deklice niso v ničem zaostale za njimi. Kakšen je naslednji korak? Ni naslednjega koraka. Se pravi, dijakinje zaključujejo z šolanjem, ene ostajajo, tiste bodo še igrale naprej za gimnazijo Ormož, ostale pa nadaljujejo šolanje na faksih. Nam lahko morda opišeš, kako potekajo ta tekmovanja, da se torej pride do finalnih tekem? Se pravi, začne se na občinskem nivoju, potem gre regijski nivo, na to pride državni, se pravi, tri faze so četrtfinale, polfinale in pa današnje finale. Koliko je to tekem? Oj, ne vem, na pamet. Na vsakem turniru odigraš 2-3 tekme, koli 12-15 tekem. Svoje mnenje pa so povedale tudi zmagovalke. Kako ocenjujete današnjo tekmo? Moram reči, da celoten finale je bil res na visokem nivoju. Kar mene osebno veseli, je pač ta fair play, ki so ga igralke ne glede na situacije vedno izkazovale, kar zelo pozdravljam.
Glede na to, da že dolgo nisem bila v Ormožu, odkar imate ta del nove dvorane, no, moram pa tudi reči, da so me domačinke zelo presenetile, lušna ekipa, borbena ekipa in zasluženo so, kjer so. No. V čem ste recimo vaše novarovanke oziroma gimnazijke, torej gimnazije Šiška, boljše od Ormoža? Veste, ne vem, to je težko zdaj, da bi rekla, da bi s prstom pokazala, v čem so boljše. Mogoče tukaj, dobro, na Šiški so igralke iz različnih klubov, nekaj je Krimovih, nekaj Olimpijinih. Tako da jaz mislim, da tukaj nekako gre za generacijo. Včasih je generacija boljša, včasih manjša in potem moraš imeti malo sreče, ko je ta generacija skupaj in da prideš do tam, kukar pač prideš. Ne? Jaz mislim, da v Ormožu je lepa generacija, da ne vztrajajo, na drugi strani recimo na Šiški imamo pa vedno manj vpisa, tako da nikoli ne veš, da te čaka dobra generacija ali pa manj dobra. No, morda navideno, ne, so vaše boljše, ne, kar se tiče hitrosti in tega. Se vam ne zdi? Ja, mogoče. Mislim, da sicer bom rekla, tako mi gre težko z jezika neka samo hvala, ampak ja, verjetno je tudi videti, da dekleta v jutrenjem delu v šoli pač sledijo temu programu, ko imajo rokometne treninge, ki so usmerjene v tiste elemente, za katere mogoče v popoldanskem času v klubih nimajo toliko časa, ker vsi vemo, popoldne so igravanje in to. Mi pa res tukaj dajemo veliko poudarka, ne vem, in na atletiki, akrobatiki, na hitrosti, tako da mislim, da na koncu koncu, ja, se potegne črta, da je tukaj ta razlika. Neja, kako je bilo igrati danes proti svojim vrstnicam oziroma proti sošolkam v bistvu? Fenomenalno, sem ful vesela, ker sem jih spet videla, ful jih pogrešam. Igrati doma na Hardeku mi je res, pač vrnuti se domov, to mi je res izjemen občutek, vzdušje, se ne primerja z nobeno drugo dvorano. In kaj si se recimo naučila sedaj od teh dveh letih, kar si v Ljubljani? Recimo, si se kaj naučila novega, kar ti Ormož ni mogel dati? Ne, pač mislim, da ni stvari, ki mi Ormož ne bi mogel dati. Izpopolnjevala sem svojo tehniko. Mogoče edino, kaj bolj sem se začela s pivotom igrati, kar pač v Ormožu nisem. Ampak mislim pa, da ni nečesa, česa me Ormož ne bi mogel naučiti. No, glede na to, da so tvoje bivše sošolke, ne, dosegle drugo mesto, so vseeno dobre, ne? Bi morda še kaj ti sedaj z novimi izkušnjami svetovala? Nič. Super, da ne še tako naprej, ne se še borijo, ne obupajo. To pa to. No, kakšna pa je tvoja rokometna pot? Letos si maturantka, ne? Imaš kakšne načrte posebne v smeri rokometa? Ja, ne, moj načrt je še vedno dalje igrati rokomet. Mogoče enkrat zaigrati v EHF-u, to so moje želje. Drug bomo videli. Bomo videli glede na faks in to. Finalni turnir v rokometu za dijakinje, letnik 2003 in mlajše, je bil za gimnazijo Ormož velik dogodek. Sploh pa končni izid. Je ormoškim dijakinjam prinesel naziv državne podprvakinje v rokometu. Tako, vsega je bilo. Kar nekaj in dogajam pa bomo predstavili še v prihodnji oddaji, tako da se nam le pridružite tudi čez teden dni. V našo družbo pa vas sicer vabimo vsak dan, vedno je videti kaj zanimivega. Veliko sončnih dni vam želimo in poletnega veselja. Pa srečno!